Ja sam Muhamed Šerifi. Jaz sem Selman Šerifi. V Slovenijo sem prišel tudi kot otrok, občasno med počitnicami, drugače sem pa v Sloveniji redno od leta 1997. In po 69. leta se pokazala prilika, da lahko pridemo sem, ne? Oče je kupil ta lokal in stanovanje in smo tu začeli z burekom. Mi smo narodnosti pa Turki. Pa tudi u šolu sam šao turščinu, dobro u Makedoniji, ne? Osnovno šolo končalo. Proba sam naredio poklice sa šćanja, ne? Jes pravim, za mene je dom tam ki se počutiš bolj varno, bolj svobodno. Tam ko te sprejmejo, tako je za vsakega enakopravno. Smo že skoraj pol stoletja tu v Celju. Neki smo naredili, neki smo pač izdol sem prinesli, da je postalo tu atraktivno. 76. leta smo začeli delati, ne? Ker smo čakali na dovoljenje, na par let, da smo otvrli. Ne? Tukaj v Celju tedi ni bilo ni z burekom, samo tisti na vojašnici, ki je bio. Ne? In pa smo mi začeli, za začetka ljudje nisu tako poznali burek, kaj je to burek. Ne? En je znao jest, pa njih štiri gledat. Ne? Sam rekao, poskuste pa, bote vidjeti, če bote zadovoljni je v redu, če ne pa u redu. Ne? In, hvala Bogu, su poskusli, su zadovoljni, tedi su bili starši, zdaj otroci, zdaj še prehaja že treta generacija, že unuki, ne? Tekoči slavljet smo začeli jedno leto, poznije ko smo otvrli, s burekom, ne? In Celjani su imeli zelo rad, tekoči slavljet, pa ukus im je bio ušeć, ne? Pa še dan danas, enaki isti ukus ga delamo, ne? Vanilji pa borovnica, to ma je najraje. Kod smo začeli delati tukaj, ne, smo začeli s tim pladnjima, ne, za peč bureka. Tati pladnje od tede, kod smo začeli, pa dan danas su isti pladnji, mislim, na isti način se peče. Ta nož je tudi prav iz Turčije. Turki pravijo tetmu nožu berek bečal, ker recimo zdaj mi hočemo obdržati še tisto staro tradicijo, da se burek reže z prav tetim nožom. Se trudimo, da držimo še tisto nostalgijo, da ni neka noviteta. Burek prihaja prav iz Turčije. U Jugoslaviji prvič je prišel burek u Niš, je bil en Turk, ne? Je začel burek delat, ne? Takrat so bili bureki narejeni od sira pa od mesa. Zdaj je to moderno, zdaj imate burek pizza, imate jabušni burek, imate to pa ni ta prava, ne? Burek.